Podaja Polka in Majolka vas vabi na velik televizijski glasbeni koncert Prekmurski pozdrav iz Kobilja. V novi kulturni dvorani Kobilja v petek 3. junija ob 19. uri. Zabavali vas bodo Mark Tivadar. Pište. Še prostovoljko, ki bi plesala. Franc Kusa. Dal. Porini pa počini. Oba je pijana, jo peljem domov. Marina Huber. Pazi, ne špilaj se, da če te kušnjenge, te bo Damjan Murko. Sem srečen, ker sem moški, ker ljubim. Drago Joša. Vsak me pozna, saj jaz sem Franc. Ivan Švajger. Na vrhu Haloškega hriba. Gorički Lajkoši. Gudalo osnovne šole Ormož in glasbeno presrečenje. Vabljeni v kulturno dvorano Kobilje v petek 3. junija ob 19. Vstopnine ni.